Estetska medicina. Ko se pogovarjamo o posegih na področju estetske medicine, skoraj vedno imamo nekoga, ki je za, nekoga, ki je proti. Enako ali morda še bolj intenzivno, ko govorimo o postopkih in posegih na področju estetske ginekologije. Vemo pa, da lahko ti postopki spremenijo kvaliteto življenja posameznika, posameznice in odnos do sebe. Vse seveda je normalno, vendar določene, manjše, neagresivne spremembe v telo včasih naredijo korak k samozavesti. Zakaj se področje estetske ginekologije v zadnjem času bolj razvija? Ravno zato, ker so ženske začele briti zunanje spolovilo, ker so se je zunanje spolovilo na ta način pokazalo. Ženske ugotavljajo spremembe, kot so izgube volumna, velikih sramnih ustnic, potem pojavi občasno jih moti tudi odvečna, večje, male sramne ustnice. Porodi spremenijo zunanje spolovilo, pojavi se lahko bolj odprt vhod v nožnico. Ja, in danes vam na tem področju lahko pomagamo. Kako torej izboljšati volumen zunanjega spolovila, obliko velikih sramnih ustnic? Uporabljamo lastno maščobo, kot novost uporabljamo aptosnitke, kratkotrajen, zelo učinkovit poseg in seveda lahko uporabljamo tudi tkivna polnila, ki so vse na tem področju manj zaželena, kot pa so ostale metode. Potem je barva zunanjega spolovila spet z leti, s porodi se lahko pojavi močnejši pigment, temnejše zunanje spolovilo, uporaba lahko tudi aptosnitk, uporaba laserjev in kemičnih pilingov, lahko to odpravijo. Vhod v nožnico. Vhod v nožnico, ko tukaj govorimo, ne govorimo samo o estetiki, ampak tudi o funkciji. Spremembe, ki nastanejo po porodu, ki nastanejo na primer po rezanju ob porodu, torej po epiziotomiji, odprt vhod v nožnico, ki lahko pomeni tudi več vnetja, ki vsekakor pomeni slabše občutenje pri spolnih odnosih. Na tem področju je dolgo veljala samo kirurgija, ki lahko lepo oblikuje vhod v nožnico, tako imenovana perineoplastika, v zadnjem obdobju pa je kot novost minimalno invaziven poseg s tako imenovanimi aptosnitkami, s katerimi lepo zapremo vhod v nožnico. Torej številni posegi, ki so neinvazivni ali minimalno invazivni in tem posegom lahko dodamo tudi kirurško korekcijo tako malih kot velikih sramnih ustnic in vhoda v presredek. Vse to pomeni boljši odnos do sebe, boljše počutje v svojem telesu. Če želite izvedeti nekaj več, nekaj, kar je namenjeno vam, se o teh zadevah lahko pogovorite. Prijavite se na brezplačen, neobvezujoč pregled in posvet v Kaliste medicinskem centru, kjer bomo skupaj z vašimi željami in možnostmi izbrali tisto terapijo, ki bo primerna za vas.